V SDS smo pripravili, pred dnevi sem ga že napisal in včeraj tudi dokončno vložil zakon, po katerem bo ta nevzdržna vladna politika prepovedana, kajti skladno z zakonom o lokalni samoupravi, skladno z ustavo in skladno z Evropsko listino o lokalni samoupravi bo potrebno soglasje lokalne skupnosti za kakršnokoli namestitev migrantov in seveda še posebej za izgradnjo morebitnega azilnega doma ali njegove pač podružnice. Vsekakor pa je nauk celotne zgodbe, da bi se ta vlada vendarle morala že enkrat dopovedati, da je potrebno zakone spoštovati, da je potrebno mejo braniti, da ne potrebujemo nobenih masovnih migracij, da je vsako dopuščanje masovnih migracij kršitev zakona, za katero bi morali odgovorni pač odgovarjati pred sodiščem in da je potrebno Slovenijo narediti varno, da je potrebno zagotoviti, da bo Slovenija država blaginje, ki bo varna za vse državljanke in državljane in še posebej za naše otroke. S tem namenom so se danes ljudje tudi tukaj zbrali, absolutno jih podpiramo. Samo želim, da se izrazijo dovolj jasno, da jih bo slišati do Ljubljane in da se ta nesramna, nesprejemljiva politika Golobove vlade, ko pro svoje protizakonito početje, ko dopuščajo pač masovni vstop migrantov preko meje, konča in posledice tega svojega početja pa hočejo prevaliti na lokalne prebivalce, ki imajo se potem soočijo z varnostnimi, socialnimi in vsemi drugimi težavami, ki jih ilegalne migracije prinašajo. Tej politiki je treba narediti konec. Jaz sem samo vesel, da so se končno ljudje postavili na svoje noge, sam osebno in vse, da se to v celoti podpiramo in bomo storili vse, da bo spoštovana ljudska volja in ustavno načelo. V Sloveniji ima oblast ljudstvo.